Dame in gospodje, ljubiteljice in ljubitelji nogometa, lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši družbi z nacionalnega nogometnega centra v Brdu pri Kranju, kjer je pred nami druga tekma drugega kroga v skupini 11 v kvalifikacijah za evropsko prvenstvo, obračun med domačo reprezentanco Slovenije in pa gostujočo reprezentanco Italije za evropsko prvenstvo leta 2018, ki bo v Litvi, no sedaj je že takoj na samem začetku srečanja manjša napaka v obrambi Slovenije, pa potem strelo daleč in ena proti nič, vodstvo Italijank, napaka v obrambi Slovenije, strelka za Italijo, pa številko 7 Martina Tomaselli v nogometnem centru v Brdu. Ole, morda sedaj priložno za Slovenijo, Neli Hoffmann je prišla do žoge, Neli Hoffmann in brani vratarka Camila Forcinella v 6. minuti srečanja. Druga priložnost na temle srečanju, prva neizkoriščena. Prvo mesto pa bi pripadlo Finski in pa Italiji. Sedaj pa priložnost in 11 metrovka v 13. minuti srečanja. Na tleh je obležala nogometašica številko 10 Ana Milović. Prekršek pa mislim, da je storila Francesca Quagliuzzo. Uspešno v 6. minuti, ko je obranila strel Neli Hoffmann. Kaja Korošec strelja in ena proti ena. Izenačenje slovenske reprezentance iz 11 metrov. Napad za Italijanke, teli napadi Italijank. Nič kaj posebni, z izjemo tistega prvega. No, sedaj pa priložnost, tokrat je poizkušala Melissa Bellucci v 18. minuti srečanja, na srečo Slovenije pa je tale strel zletel mimo vrat. In poglejmo teh zadnjih nekaj minut, strel proti vratom. In konec srečanja, očitno so se tele 3 minute kaj hitro iztekle. Slovenija, Italija, ena proti ena. To je bil naš namen, da se zaprestavimo Italiji. Igrali smo dobro, obramba je dobro delovala, tako da smo zadovoljni s točko. Vsekakor je tekma bila izredno težka, ne, Italija je res kakovosten sprotnik, bolj kot ne, pretežen del tekme smo se mogli braniti, ampak mislim, da so pač dekleta z izjemo nekih par situacij, ki pač nismo dobro rešili, smo izpadali v igri in tako naprej, ampak smo se nekako dobro varovali, ne, dobro pokrivali, varovali hrbte in mislim, da pač so kar z odliko in, oddelale in si prislužile to točko.